Sem Klara Hrvatin, muzikologinja in japonologinja in ena od članic projekta VAS, v okviru katerega raziskujemo Skuškovo zbirko, ki se nahaja v depoju etnografskega muzeja, v katerem se trenutno nahajamo. Med raziskovanjem Skuškove zbirke smo naleteli tudi na ta zanimiv predmet, ki bi ga lahko uvrstili v glasbila. No, Ivan Skušek, ladijski intendant, ki je bil ujetnik na Kitajskem, kjer je tudi spoznal Japonko Tsuneko Kondo, s katero sta se kasneje poročila, je, oziroma oba, sta v Ljubljano pripeljala kar 74 zabojnikov kitajskih predmetov in umetnin. Za modernega človeka se je zelo težko predstavljati, da golobi lahko ustvarjajo glasbo. No, Kitajci so pa prav to, lahko bi rekli, izumili. Posebej za ta namen so gojili golobe, katerim so potem privezali te piščali. In ob tem, ko so ti golobi v jati vzleteli, so se tvorili oziroma proizvajala takšna zanimiva sozvočja. Ne? Oni so to poimenovali tudi nebeška glasba. Obstaja več tipov golobih piščali. V roki držim tako imenovan bučni tip, gre za izdolbeno bučo, kateri so potem dodane te pomožne cevi iz bambusa. Poleg tega bučnega tipa obstajajo v zbirki tudi tako imenovan kombiniran tip in pa cevni tip. Sama oblika piščali vpliva potem na zvok.